Jaz sem samo rekel, da nisva najboljša prijatelja. Sprenkal bomo perota, stari. Igrca je zapakirana. Pero, lahko odpreš oči. Ne, me zavaš. Ko si pa to dobil svega ti? Ne, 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 počasi. Mi dva sem vse preštudirala, skočaš tle dol. Tam je na koncu je lojtra, da ne vem, če se vidi. A se vam se vi zajebavate? Ne, ne. Let's go, baby! Plavi, počasi, počasi! Evo, gledaj, gospati, čestita gor. Hvala! Bravo, bravo! Dobre, daj mi CD. Daj mi CD. Kuraz, ni CD. Ajde, haha. Ne, pa zapakiraj bo, svi zajebati. Ne, majke, me zajebaš. Sprintu sem zmeta, to... Zmeta sem sprintu, tam... Majke mi, glupci, to malo, majke mi! Vedno pojebaš! On ve, da se ne more zanes name, jaz se tudi nanga ne moram, tako da je, ampak v teh stvareh, kar se tiče YouTube-a, vlogo in vsega, tukaj se še nekako razumeva, vse ostalo je pa bolj slabo. Tukaj pravi si? Zdaj imam caj, da ga spet sprenkam. PERO! Vedela sva od prvega momenta, ko sva dobila livestream, sva vedela, lej. To je future. To je future najenega, to tukaj bova naredila pač ono bum, prav vedela sva ona, da bo hudo. Glavna kriti, čakamo, da se še nekaj zapre in bomo pol vse razkrili. Za enkrat, nač, vsi klikate share. Pol vsako stvar, ki smo napovedali, mi smo temu rekli, pi*** ja, ne? Lepo, Kris. Ne, ne, smiri. A ja, da se prijeva. Alarm piska. Alarm. Kjera p***. Panika ratala, gledanost raste, po par tavžem ljudi je že bilo gor. Hvala policajom na potrpežljivosti. Hvala ekipi, ki ste gledali. Ej, ej, glavna hvala pa vam, stari, 8,5 jurijo model. Ko je pa prišel ta vodja tega Harvey Normana in policaji so probali ono nekako še nagovarjati, Ina bo te dal kakšno ovadbo proti njim. Prav ne, zakaj, se sta mi super reklamo naredila, ne? Pak sva pol nekako ugotovila, da to ne pele v nedogled, ne? Prvo sva na meji pač spornega, ne? Čeprav smo mi res rekordno gledali, znali smo imeti tudi par enemu livestreamu smo imeli 160 tisoč ljudi je gledal v 40 minutah tega livestreama. V osmih dneh je bilo 8,5 milijona ogledov, pa ne vem, nekih 20 milijonov riča. Pa sva ugotovila, da mogoče malo slabo luč mečeva na vse te mlade in sva nekako prišla do zaključka, da treba nek rebranding narediti oziroma izkoristiti to publiko, ne, pa jih nekaj dobrega naučiti čez vse to. Ne. Kaj boš zdaj delal čez počitance, kje boš za nov let? No, p***, je tako. A si že kje pokul lanski let, prejšnjem letu? Sem pokul, eno za drugo. Eno za drugo, a? Ja. Ok, zdaj pa pokul pero to komad, tako da vidiš, kako se sliši. Pero Bartič. A mi obljubaš, da ne boš nikoli več v live pokul betar? Ne bom, majke. Nemoj mi samo vključivati to. Vsaka čast. Mi smo v bistvu nekako prva ekipa, ki je krog slovenskih influencerov, ki skrb držimo, ne, in se drug drugega, se pravi, svi pomagamo med sabo. Sva dojela, kakšno dobro ekipo imamo za sabo. Nama je naslednji cilj je posneti film, ne. In mogoče tukaj še kakšen rekord posneti. To ne bo navaden film, to bo najboljši film. Ja.